Osnovne surovine mineralne volne so popolnoma naravni materiali, kamen in steklo. Kamnine se v proizvodnem procesu stalijo in nastala talina se oblikuje v material vlaknaste strukture, torej kameno ali stekleno volno. Na Zavodu za gradbeništvo Slovenije so poskušali odpadno mineralno volno znova uporabiti, in sicer z alkalijsko aktivacijo. Pri tem procesu se osnovni surovini doda alkalen medij, naprimer vodno steklo. Ta povzroči raztapljanje aluminija in silicija iz volne, ki kot glavna elementa vstopata v proces polimerizacije. Tako nastane nov, uporaben material. Ko zbiramo to odpadno volno, je vmes tudi pesek, les in ostale materiale, ki so kot posledica rušenja. To smo ločili. Potem pa smo to volno, predno smo jo uporabili za alkalijsko aktivacijo, smo jo zmleli in presejali po 63 mikronov. Ta praškasti material pa je bil uporaben nadalje za alkalijsko aktivacijo. Osnovni pogoj za alkalijsko aktivacijo je, da vhodna surovina vsebuje dovolj velik delež amorfnih alumosilikatov, torej mešanico silicija in aluminija v spojinah z neurejeno notranjo strukturo. Ti amorfni deli se namreč v bazi raztapljajo, kristalni pa večinoma ne. Mineralna volna sama po sebi je skoraj 100% amorfna, kar pomeni, da je to odličen material za alkalijsko aktivacijo. Predno smo pa prišli do te končne recepture, smo pa pač preizkusili različne mešanice, dodatkov, različna razmerja, kamene in steklene volne in na koncu smo se pač odločili, da bomo uporabili odpadno kameno volno z nekaterimi dodatki, ki izboljšajo samo obdelovalnost mešanice, potem izboljšajo končne lastnosti in tudi samo odpornost na zmrzovanje, ki so pač pri uporabi fasadnih plošč pomembne. Dobljeni material so ulili v različne kalupe, ga pustili en dan na sobni temperaturi, nato pa so fasadno ploščo razkalupili in sušili do končne trdnosti. Fasadne plošče, to so pravzaprav kompozitni materiali, ki so sestavljeni iz nekje 70% odpadne mineralne volne. Ostalih 30% pa predstavlja mineralni produkt, ekominit, potem metakaolin in pa apno, ki pa so dodani z namenom izboljšanja samih končnih lastnosti. Poleg tega pa na koncu dobimo tudi material, ki je bolj odporen in ima večje mehanske trdnosti. Z vrstičnim elektronskim mikroskopom pod nizkim vakumom so nato analizirali sestavo oziroma mikrostrukturo fasadne plošče in določili njene lastnosti. Vsaka barva določa svoj element v našem materialu. Vidimo tudi nezreagirane dele, ki se niso raztopili v pomočjo alkalijske aktivacije. In na tak način mi določimo elementarno sestavo našega kompozita. Alkalijsko aktivirani materiali so lahko po lastnostih podobni betonom in keramiki. Lahko pa so tudi boljši, odvisno od dodatkov. Zato se že uporabljajo kot alternativa betonskim izdelkom. Njihova prednost je, da lahko v primerjavi s klasičnimi tehnologijami tudi do 80% znižajo ogljični odtis. V Avstraliji so iz alkalijsko aktiviranega materiala že zgradili pristajalno stezo na letališču Toowoomba.